Tole je pa viseči most prek reke Pišnice. Vmes se pa ne pozabiti ustaviti na razglediščih. To je pa vedno najlepši del, ko prihajaš jesenčke na sonček. Luštna jama oziroma spodmol. Gor smo bili pa Mojci, da smo pa pri Bedancu. Da ga poznate? Živo, živo! Spet smo v akciji. Kaj pa smo, če takle vreme? Ampak sem tle v Kranjski gori. Ja, v Kranjski gori sem. Tamle naprej je jezero Jasna. Jaz sem tlele zadnji parkiral. Zakaj? Zato, ker je brezplačno. Pa tudi zato, ker grem kele gor proti Vitrancu, pa Ciperniku. Plan drugač danes imel čist drug. Mi je bil srednji vrh, ampak vremenska napoved je bila super, ampak med potjo sem proti Gorenjski sem videl, da je vse v oblakih in sem na hitro spremenil plan. In gremo pogledat nov Mojčin dom, pa Cipernik. Sem sprehodil škele do jezera Jasna, reč pa v drugo smer pa Razor in Prisojnik oziroma Prisank. Tle gor, če se ne motim, je pa Cipernik. Ni mi všeč tole, da se tudi tukaj gor meglice nabere, ampak bomo videli, pa bo. Je pa tukaj mraz, kaj pa se. V Borovnici, ko sem štartal, je bilo 5 stopinj, tle pa -6. Drugače pa tole jezero Jasna je seveda umetno jezero, ko so ga naredili tam okoli 1900, tam nekje mislim, da že 1800. Ampak so ga malo spreminjali. Najprej je bil sam kot izgledal kot nek bazen, tak naraven, se pravi ne zidan. Ampak so ga pol spremenili. Mislim, da v 80-ih, 70-ih, 80-ih letih in od takrat je tako, kot je danes. Zdaj pa gremo tukaj gor, pa čez unle mostiček, pa proti Vitrancu. Tole je pa viseči most prek reke Pišnice. Meglice prihajajo tudi v Kranjsko goro. Priteče pa Pišnica iz doline Male Pišnice. Tam priteče Mala Pišnica, ne pa iz Krnice doline. Tam pa Velika Pišnica. Počasi smo se začeli vzpenjati proti Vitrancu, Serpentinah, se nam pa na dolino Male Pišnice, pa nasprot proti Špiku začnejo odpirati vedno lepši pogledi. Pot je pa ful lepa.
lepo speljana. Pa zelo razgledna tudi, sploh pa malo višje. Vmes se celo malo poravna, ampak ne za dolg. Vmes se pa ne pozabiti ustaviti na razglediščih. Tole je dolina Male Pišnice, pa pol mogo malo pogledati, tole prepoznal, kaj je, ampak sigurno proti Jalovcu gledamo. Prisojnik pa Razor, Špik in tukaj zadnje jezero, jasno. Ja, zdaj pa prepoznam. Tole je Mojstrovka, tole pa Slemenova Špica. Pot se malo višje gor presel na bolj vzhodno pobočje. Tukaj se ne bo pa začel odpirati pogledi proti Kranjski gori pa dolini Save, dolinke. Evo ga, prvi pogled na Kranjsko goro. Od tamle gor bo pa še veliko lepši. Glede na to, da je tle kar zelo shojen, če bi bilo več snega, bi bile po mojem derezice kar obvezne, če ne že dereze. To je pa vedno najlepši del, ko prihajaš jesenčke na sonček. Malo tazga prečenja, položne potke, se zdaj spet začenjamo vzpenjati v serpentinah. Gremo še tole pogledati. Tole je pa Črna Vopa. Sem še malo višji pa uspel. Luštna jama oziroma spodmol. Razgled je pa super. Kar živahno v Kranjski gori na smučišču. Malo nad Vopo, smo pa na razpotju. Tukaj, ki nas obkrožajo pa skale, je pa najstrmejši del poti proti Vitrancu. Spet prihajam malo na sončka. Tukaj sem pa prav prebit kaj do razglediša. No, že zaradi tega se je splačal prijeti semle gor. Jezera jasna. Na to stran bo pa bolj šoh videti. Nimamo pa prav veliko več do Vitranca. Proti vrhu pridemo pa spet na južno stran, tako da na sonček lepo gre. Ko se lepo meglice valijo. Ni pa še kar navzgor. Ta lična tabla nas pa povabi še na Vratnik. Še eno izmed razgledišč, ki ga ne smete spustiti le gor, če greste. Evo ga Vratnika. Kako sem se dobro odločil, da sem prišel. Tam dol še zmer se v megli. Kranjska gora, ne. Tamle gor nekje je Tromeja. Tole je Vitranc. Ko se vidi Jalovec. Kaj hudo je, ha? Škrlatica, Špik. Gor bomo vse obnovili še enkrat.
Od razgledišča naprej je pa glih prav klanca, da se nazaj ogreješ. Tukaj čez par metrov prijemo pa tudi do nove smučarske proge. Evo, tukaj sem mislil, da proga že dela, pa očitno ne, ampak tukaj bo tudi, kakor vem, progo gor naredili, ker so tudi sedežnico do Mojčinega doma naredili. Tlele bi pa šlo sankam ali pa z lopatko, kar raketa je. Tole nas pa najprej počaka na Vitrancu, pa še do Orde naprej, čist nova Mojčina koča oziroma dom. Se bomo za nazaj dol malo ustavili, pa kakšen let naredili. Tole spodaj je Podkoren, tole pa sedežnica na Vitranc. Zanimivo mi je, da še ne dela, se že 2 let nazaj, ko sem tlele snemal, bom dal desno gor video, lahko primerjate, ker je boljši. In če sem kaj napredoval v 2 letih. V glavnem, zanimivo, da ne delam. Takrat so delali še 2 let nazaj. Se pa da na Cipernik tudi s planice, ne? Pa kar nekaj podrtih smrek, tako da so tisti, ki so šli prvič kar iskali pot okoli, ko so gazali, ne. Tukajle proti Ciperniku je pa prav tak pravličen sprehod. Res je prav uživancija, no. Tole je vrh Vitranca. Zdaj se pa malo spustimo, pa na Cipernik. Vmes se nam pa še pot s planice pridruži. Kar neverjetno, kako je poderalo tlele. Treba biti kar spreten tlele, skozi prideš. Piš, kar pravi labirinti. Evo ga, razpot je. Dol za planico, gor za Cipernik, nazaj pa Kranjska Gora pa Vitranc. Tole nazaj Vitranc, pa Gasno vzgor. Tole še malo spod vrha. Gor je pa takole, ne. Takole, dobrodošli na Ciperniku. Kje začnemo? Dajmo planici, evo. Planica. Tole je Italija, Avstrija, ampak še zmeraj slovenska dežela. Velika Ponca, srednja, pa ne maj mala, ali kaj že, ali zadnja. Tega le poznate. Najlepša gora v Sloveniji, pravijo. Jalovci, tole so Ponce, ne, pardon, Mojstrovke. Tamle je Slemenova špica. Tukaj čez je Vršič. Tole je Prisojnik, zadnji Razor, Škrlatica, Špik, dol je dolina Male Pišnice, jezero Jasna. Tamle bi se mogel stol videti, oziroma ali pa malo zaovinka je po mojem. Evo, tam je Podkoren in pa Ratiče, gor je pa Tromeja. Kakšen razgled.
Ja, nič nisem izveren, za malce bodo nas tudi datli. Evo, selfie z vrha drugič. Z družbo. Zdaj gremo pa dol. Dol gre pa kar raketa. Zdaj nam pa oviratlon še v drugo stran. Ko se na vrh malo shladiš, tale klanc gor proti Vitrancu kar prav pride. Smo že nazaj pri Mojčini hiši. En kratek postanek naredim. Sem pa res za same prijetne ljudi srečal gor na vrh. Sicer že po poti gor, smo se ene parkrat prehiteli pa na vrh gor, pa zdaj sem še enega gospoda s turnimi smučmi srečal. Prav prijetno. Zdaj pa sem se odločil šel na Kranjsko goro dol po smučišču. Gospod mi je rekel, da bom mogel dreze gor, da je zelo leden, ampak bomo videli, kako bo. Tako da bomo naredili malo krožne ture. Torej, tukaj malo po razgledišču, ko smo šli gor, tukaj levo zavil, pa po smučišču dol. Tlele niso še smučišča uredili, oziroma teh zaščitnih ograj, zato tlele smučišče še ne dela. Tole pa pogled dol. Pogled na Podkoren, pa pisto za svetovni pokal, pa korensko sedlo naravnost. Prelaz. Do sem bil prav super spust, tako da predvidevam, da zdaj tale proga za svetovni pokal, da je čist ledena. Gor smo bili pa v Mojci, zdaj smo pa pri Bedancu. Gre pa kar raketa tle dol po smučišču. Super, da sem šel tle. Gremo skozi Snežni Metež. Mulčki malo trenirajo. Prav neverjetno, koliko je bogo s snegom. Nič ga ni. Pa sredi januarja. Zdaj pa nismo sam pri lačnem kekcu, ampak je tudi že lačen Petrk. Počas. Ampak tlele mislim, da nima nič zame. A ga poznate? Za kratek čas sem spet na sonček prišel, ampak je spet senca. Pa sem zaključil krog. Še do avta. Pa je. Evo ga, kje gor smo bili. Tukaj na sončku je pa čist druga pesem. Prav prijetno je. In vesel sem, da bomo v takem vzdušju tudi zaključili tale video. In upam, da bo ta video vsaj približno pokazal, kako dobro je bilo danes.
Res fantastične tale Ciprnik pa Vitranc sta fantastična. Tura tehnično enostavna, veliko odvisen sicer od razmer. Vsi ostali, ki so bili gor na Ciprniku, so uporabljali derezce, jaz jih nisem. Sem pa imel interez, s sabo intereze. Za vsak slučaj tudi cepin, čeprav sem vedel, da ga ne rabim, ampak unih par 100 gramov s sabo nesti tudi ni problem. To je to. Vse podrobnosti bojo dol v opisu, tako kot vedno. Vesel bom kakšnega vprašanja, komentarja, itak, lajka in vseh teh stvari. In hvala, ker ste ostali z mano do konca, pa se kmalu vidimo. Čau!